Res je, da je v zadnjih 2 letih zaradi situacije vezana na COVID rast ni bila takšna, kot je bilo pričakovano, ker se še vedno pričakuje, da ta rast proizvodnje strmo raste. Ampak ne glede na to, če seštejemo vse te količine plastike skozi celotno, od samega začetka proizvodnje do današnjih dni, pridemo do resnično ogromnih količin, ki so bile že tudi prej navedene, ne. In te ogromne količine postanejo problem takrat, ko ti izdelki iz teh materialov postanejo odpadek. In če mi teh odpadkov ustrezno ne obdelamo, ne sortiramo ali kakorkoli imamo pod nadzorom, potem se to seveda gre v naravo in je težava, ne. V nadaljevanju bom vam predstavila še nekaj malega podatkov, ki jih vsako leto zbira Plastics Europe. V Evropi največ polimernih materialov seveda predelajo v Nemčiji. Gre za to, da predelajo 25% celotne predelave v Evropi, dejansko pripada Nemčiji, ki skupaj z Italijo, Francijo, Španijo in Združenim kraljestvom in Poljsko predela pravzaprav kar 70% vseh polimernih materialov v Evropi, ne. Slovenija je tukaj le v tem spodnjem delu, tudi zaradi majhnosti Slovenije, ne. Ampak moramo povedati, da je v Sloveniji tam okrog 1700 podjetij, ki se ukvarja z predelavo plastike, zraven teh podjetij so še potem različna podjetja, ki sodelujejo ali pa nudijo kakršnokoli podporo tem podjetjem ali v strojih in v teh različnih orodjih in podobnem, ne. Kot je bilo že prej rečeno, tudi se največ polimerov seveda uporabi za embalažo. In ti polimeri, ki se uporabijo za embalažo, so večinsko za enkratno uporabo. Po drugi strani se pa tudi moramo zavedati, da vsa živila, za katera se dejansko večinoma oziroma vsa živila potrebujejo, sicer tu ne gre samo za živila, ampak predvsem živilom ta embalaža, polimerna embalaža seveda podaljša rok uporabe, ne. Tako da brez te embalaže to potem tudi seveda ne bi bilo možno in imamo potem minus na drugi strani. Razen za embalažo seveda se veliko polimerov uporabi tudi v gradbenem sektorju, v avtomobilski industriji in tako naprej, ne. In konec koncev tudi za medicinske namene, ne. Tukaj pravzaprav neke alternative uporabi polimerov pravzaprav ni. Glede na vrsto polimera se seveda največ uporabljajo ti visokotonažni, tako imenovani visokotonažni polimeri, polietilen nizke gostote, polietilen visoke gostote, polipropilen, polistiren, ekspandiran polistiren, polivinilklorid in pa polietilen terftalat. Tukaj imate potem še razporeditev, kako se ta plastika porablja po različnih segmentih, ne, se pravi polietilen in pa polipropilen ter pa polietilen terftalat, to so tisti glavni polimerni materiali, ki se uporabljajo za embalažo. Z namenom seveda, da razumemo življenjski krog izdelkov iz polimerov in iz polimerov je seveda pomembno, da se zavedamo, da se polimeri med seboj razlikujejo in da tudi nimajo enake življenjske dobe uporabe in da so tudi načini recikliranja različnih materialov različni. Kot mislim, da je že bilo tudi prej rečeno, gre približno 25% vse plastike še vedno na deponije.
tale izvoz odpadkov, ne, se je v zadnjem letu, od leta 2016 zmanjšal, ker so te države, ki so prej sprejemale odpadke iz Evrope, so se temu odpovedali, oziroma vsaj v veliki meri. Ampak še vedno, se pravi 25% gre na deponije, 32% se reciklira in pa 42% teh plastičnih odpadkov se uporabi za energijo. Recimo v Avstriji na Dunaju imajo praktično skoraj v središču mesta sežigalnico odpadkov. In potem tukaj je še podatek, kakšen je tale delež glede na recikliranje, energijsko izrabo in odlagališče plastike na deponije v posameznih državah. Tukaj pa je zdaj predstavljeno tale kvadratek za Slovenijo. Mi tukaj nismo Estonija, ampak smo nekoliko nižje, ne? Tukaj v tem delu je Slovenija, ne? Približno, tako zelo okvirno je v Sloveniji tretjinska razdelitev glede na te načine recikliranja oziroma obdelave odpadkov, bolje rečeno. Najboljše se seveda države Švica, Avstrija, Nizozemska, ki pravzaprav ne daje polimernih odpadkov na odlagališče, in pa te države, ki so označene v tem kvadratku, se pravi s črno obrobo, imajo že v zakonodaji navedeno, da njihovi polimerni odpadki, ki jih zberejo, ne smejo iti na odlagališče. Nekatere seveda so že to dosegle, nekatere pa bodo to dosegle v nekaj letih. Smernice Evropske unije vsekakor so, da se čim več polimernih materialov reciklira in da so ti reciklati potem tudi na voljo za nove izdelke. Trenutno se v Evropi reciklira in potem pretvori v ustrezen granulat za nove produkte nekje 4 milijone ton polimernih materialov. Sedaj sem vam prikazala, bi rekla, kar veliko enih številk, ki so bile dokaj visoke, kar se tiče uporabe polimernih materialov, pa me zanima vaše mnenje, ker večina teh materialov, ki so tukaj navedeni, je proizvedenih iz nafte. In me zanima, kakšen delež nafte se torej porabi za proizvodnjo polimerov. In vas prosim, če greste ponovno na Menti in vnesete to številko. Imamo že kar nekaj odgovorov, nekaj malega se še spreminja. Se pravi, večina vas meni, da se porabi za proizvodnjo polimerov 50% nafte. Številka 5 je pravilna, ampak brez nule. Za proizvodnjo vseh polimerov, ki so danes v uporabi, se porabi tam nekje približno 5% nafte. Vse ostalo se porabi za prevoz, oziroma se pravi kot gorivo ali pa za energijo, ne? In pri tem seveda se potem ta nafta pretvori v CO2, ki je nam več ali manj, oziroma bom kar rekla, neviden, ne? Vidimo ga v bistvu z določenimi aparaturami, ampak tako pa ne, ne? Pa si bomo zdaj v nadaljevanju pogledali en video, kakšen krog lahko naredi ta kapljica nafte. Ti dve kapljici nafte izgledata enaki, vendar pa jo bosta doleteli zelo različni usodi. Prva kapljica se želi takoj pretvoriti v energijo, da bo lahko ljudem pomagala greti hiše, polniti avte in brskati po računalnikih. Zdaj jo vidite, a v naslednjem trenutku ne obstaja več, vsa njena energija je bila porabljena. No, ta kapljica ni zdržala dolgo. Njena prijateljica na drugi strani si želi postati plastika, kar jo bo naredilo precej posebno. Le 5% nafte si bo z njo delilo svetlo prihodnost, pretvorbe v plastiko. Kapljica trenutno še ne ve, kako bo pomagala ljudem, vendar možnosti je neskončno.
Lahko je trdna, vzdržljiva vodovodna cev, da bodo ljudje imeli vodo v hišah. Ogromna vetrnica, ki bo ljudem zagotavljala elektriko. Izolacija, da bo ljudem pozimi toplo. Ali prožen čist medicinski material, ki bo zdravnikom pomagal reševati življenja. Kapljica si želi postati plastenka za mleko. Odlična izbira. Morda se to ne sliši prav nič posebno, ampak plastenka je tako lahka, da lahko brez težav nosimo ali prevažamo več plastenk naenkrat. V primerjavi s stekleno embalažo lahko tako naložimo precej več plastenk v tovornjak. Če smo pred uporabo plastične embalaže uporabljali 2 tovornjaka, zdaj potrebujemo le še enega. Tako je zaradi plastike na cesti en tovornjak manj. Plastika je tudi zelo vzdržljiva. Plastenke se ne uničijo zlahka, zato je naše mleko v njih varno. Ta kapljica olja je imela precej zanimivo življenje. Ampak počakaj, izgleda, da se njeno potovanje še ni končalo. To plastiko lahko uporabimo še večkrat. Plastenko lahko recikliramo in jo ponovno uporabimo za izdelavo novih plastenk. Potem, ko je bila plastika nekajkrat plastenka, bo morda naslednjič postala plastična košara, v kateri bomo nosili druge plastenke. Slej ko prej bo naša reciklažna plastika dočakala konec svojega življenja kot izdelek, a to še vedno ne bo konec njene uporabnosti. Še vedno je nekje v plastiki tista prva kapljica nafte in njena energija je še vedno na voljo za uporabo. Lahko jo uporabimo kot gorivo v industriji ali za proizvodnjo elektrike. Kapljice na vse zadnje niti nismo porabili, ampak smo si jo le izposodili za nekaj časa. Stavim, da se tista prva kapljica ta trenutek počuti precej prikrajšano za zanimivo potovanje in nenavadne transformacije. Plastika je ljudem zelo pomembna. Daje tako veliko, a zahteva tako malo. Le delček kapljic nafte in malo odgovornosti. Kadar s plastiko ravnamo pravilno, s tem prihranimo vodo, energijo, denar, čas, surovine in naše okolje. Uporabi, recikliraj in ponovno uporabi. Plastika je preveč dragocena.